Zdaj pa pojdimo na Sicilijo, v Italijo, odkudar je veliko Italijanov odpotovalo v Ameriko, tudi mafijskih šefov med drugimi, no nazaj v Italijo pa je pripeljal džip. Džip, ki je bil ameriški in je zdaj italijanski. Kakšno naključje. No, džip je eden tistih, predvsem Cherokee, ki je iz ameriških brezpoti pripeljal v velika mesta in postal, nekateri celo pravijo, pravi prednik novodobnih SUV-jev. No, zdaj je postal veliko bolj mesten, a ne na račun terenskih zmogljivosti. Po 4 letih od predstavitve aktualnega italijansko-ameriškega indijanca je šel kultni Cherokee na kožni ali bolje rečeno na obrazni piling. Tekmecev je vedno več in kljub temu, da se v njegov rezervat spuščajo z drugega bistveno bolj nežnega avtomobilističnega sveta, jih mora jemati še kako resno. Cherokee je športni terenec, ki ne išče kompromisov. Zaradi svoje vsestranskosti in napredne tehnologije omogoča udobno umirjena vožnja v mestih, prav tako pa tudi po razritih makadamskih cestah. 44 let delovnih izkušenj in 4 milijone prodanih Cherokee-jev je pedigre, s katerim se prenovljeni Cherokee postavlja pred tekmece, ki pa praviloma večjih terenskih sposobnosti tako ali tako ne postavljajo na visoko prioritetno mesto. Tako je razumljivo, da je šel pri prenovi Cherokee-ja v to smer tudi Jeep. Obrusili so ga predvsem v vseh tistih delih, ki so pomembni za sodobno dojemanje vožnje po urbani mestni hosti. Hkrati pa so mu v tehničnem smislu pustili dovolj trdne arhitekturne osnove in motorne moči, da gre rad tja, kamor drugi iz previdnosti raje ne zavijajo. The revolution started in 1984 with XJ. Which is actually a car that delivers the great revolution, because it was the first SUV to introduce the unibody architectures, and it was also the first car to have the four doors on the compact segment. So in this car especially, we've fine-tuned the suspension settings to make it more dynamic. The performance on road have been improved. And at the same time, we introduced this car a whole set of safety features, which now are the ones that people expect to have it. So we have front collision warning, lane departure warnings, advanced brake assist, so all of these features that make the car, make your life easier when you're driving on road. Kakorkoli že, ob tem, da ga poganjata preverjena turbodizelska agregata v kombinaciji s sodobnim 9-stopenskim samodejnim menjalnikom, je verjetno najbolj pomembno to, da se je novi Cherokee znebil visoko postavljenih sprednjih luči in celotne prednje maske, ki je kupci nikakor niso ponotranili in zaradi katere je bil zagotovo precejšen del prodaje. Tako zdaj Cherokee odpravlja tvegane oblikovalske eksperimente in se vrača k preverjeni tradiciji, ki jo nadgrajuje z občasno rastjo udobja v kabini, s še večjo pozornostjo do izbranih materialov, natančno izdelavo in prepričljivim paketom sodobne multimedije. S tem je pradedek razreda športnih terencev še nekoliko bliže sodobnemu urbanemu lovcu, se pravi lumberseksualcu, ki visoko ceni na videz grobo, a v resnici skrajno urejeno in negovano zunanjost.